Obiskali smo osrednjo prireditev, na kateri se je dekan črnomaljske dekanije Anton Gnidovec pogovarjal z Antonom Štrukljem. Tema je bila duhovna in literarna zapuščina zaslužnega papeža Benedikta XVI. Nedvomno je v prvi vrsti zapuščina duhovne narave. Se je bil kot Kristusov duhovnik, kot škof, pastir vesoljne cerkve, predvsem duhovni učitelj. To smo občudovali vsi, ki smo poslušali njegove nagovore, pridige, ki smo brali njegove knjige. Kot je povedal Štrukelj, je papež Benedikt nekoč dejal, da bo vera v naših dneh rasla, moramo ljudi voditi k srečanju z lepoto in k srečanju s svetniki. Prav to dvoje pa je on tudi poosebljal. Bil je mož svetosti, bil je tudi, kot smo rekli, Mozart teologije, ker je tako lepo umetniško izdelano oblikoval svoje misli in svoje nagovore. Papež Benedikt XVI. Je pred 10 leti oznanil, da bo kot papež odstopil. Do zadnjega dneva lanskega leta je živel in ustvarjal v samostanu Matere Cerkve v Vatikanu. Letos je še posebej lepa priložnost, da zberemo nekaj misli o zaslužnem papežu, ki je letos pred kratkim odšel od nas in vsaj nekoliko osvežimo spomin nam in na vso duhovno in literarno dediščino, ki nam jo je zapustil. Pestre Krakarjeve dneve je letos znova pripravilo Kulturno društvo Orel. V sklopu se zvrstijo različni dogodki, literarni večer, potem razne razstave, glasbeni večeri in eden od tradicionalnih dogodkov je tudi koncert pevskih zborov in pritrkovalcev občine Semič. Osrednjo prireditev so popestrili recitatorji in pevski zbor glasbene šole Gradus ad Parnasum.